Mislim, da bomo znali poiskati neki odgovor na izzive, ki so pred nami, ne? In na vprašanja. Res je, kot je že voditelj dejal, imeli smo željo, da bi povabili tudi predsednika vlade, pa še mariborskega župana, da bi stekel nekako dialog o temah, o katerih se Slovenija nažalost ne govori veliko. Ne? Pravzaprav se v zadnjih 8 let zelo malo govori o razvojnih perspektivah posameznih regij, mest, države Slovenije ali pa tudi Evropske unije. Če smo pred 10 leti govorili o prihodnosti Evropske unije, smo govorili samo o sladkih problemih, sladkih temah. Kako bo še bolj integrirana, še močnejša in tako naprej. Danes, nažalost, se tudi zaradi tega, kar je omenil gospod Kaloh v uvodu, postalo vprašanje, eksistenčno vprašanje, ali bo Evropska unija sploh preživela. Ne, kako bo živela, na kak način, kje so njene perspektive, razvojne in tako naprej, ampak ali bo sploh preživela. Res je, da kar nekaj dejavnikov, ki jo destabilizirajo od čistih bivše krize, ki se je koliko toliko rešila, finančne, gospodarske, socialne, tudi politične, pa lahko rečemo begunska in migrantska kriza, terorizem, agresivna vzhodna politika Rusije in tako kar neke stvari, ki destabilizirajo Evropsko unijo. In Evropska unija bo seveda morala najti odgovore, kako se spopasti z njimi. Ni težko, za vsako stvar, ki se v Evropi zgodi, je potrebno veliko energije in usklajevanja in seveda posledično tudi časa in seveda tudi stroškov. Evropska unija ni Amerika, tam se lažje sprejmajo največje odločitve. Tukaj pa je seveda samo po sebi močno fragmentirana Evropska unija, države članice so nosilke odločanja še vedno v svetu in se te odločitve sprejmajo veliko težje, kot bi se marsikdo želel. Tudi kadar gre za največje, tiste največje, najpomembnejše izzive. Pa vendar le, če se... Sfer, a lahko vas malo prekine, kaj če bi šli pri bistvu, nas ne zanima Amerika, ker smo daleč od tega od Amerike. Nam je bistvo, da najprej odpravimo... Gospa, prosimo vas, da se sedete, se umirite, pa da ste dostojni. Ob koncu razprave bo vsak me možno še kaj povedati, zdaj pa prosim, no nekaj osnov, nivo kulture pa dajmo vzdrževati. No. Ja, se opravičujemo, dobro zvere. Je še v redu. Lejte, ampak če se postavi neko jedno vprašanje, ali Slovenija lahko še normalno eksistira znotraj Evropske unije, ali je Evropska unija željena, za Slovence in Slovenke, seveda moram odgovoriti, da seveda je. Vse iz dveh razlogov. Prvi je neki kulturno-civilizacijski razlog, ker smo soustvarjali to evropsko identiteto, ki je dejansko živimo. Ne? Drugi razlog pa je tudi to, da je Evropska unija ne samo svojim formalno-pravnim okvirom, ampak tudi z razvojnim denarjem močan dejavnik slovenskega razvoja in tudi prihodnosti bi temu lahko rekli. Kar 24% in pol evropskih sredstev predstavlja oziroma vsem bruseljski denar, ki ga dobimo v okviru kohezijske politike, vseh treh skladov plus kmetijskega sklada, ne, predstavlja 24,5% investicij v Sloveniji. To meni ena četrtino in to je velik finančni impuls tudi za slovensko gospodarstvo. V preteklosti je bil ta delež še večji. V nekaterih tranzicijskih državah, novih članicah je še večji, na Mađarskem celo čez 50%, 57%. Ne? V Nemčiji recimo pomeni ta denar samo 2% investicij in ta denar je, te investicije, vse ki prihajajo z Evropsko unijo, so izjemno učinkovite. Imajo močen vpliv tudi na gospodarsko rast in domači proizvod. Tako da že tudi iz tega razloga, ne, Slovenija še nikoli ni živela bolj ugodnih zgodovinskih okoliščinah, kot jih živi ravno sedaj, ko je polnopravna članica Evropske unije. To vam govorim predvsem zaradi tega, ker se ravno v teh časih, ko je Evropska unija v krizi, vse več pojavlja idej ali pa teorij o nujnem kolapsu ali pa
razpadu Evropske unije. Ne? To bi bilo mogoče celo dobro za nekatere velike narode, ne? Morda dobro, pa nisem prepričan, da bi tudi, da bo tudi Britanija, Nemčija ali Francija kot največje gospodarstva bile dovolj konkurenčne v svetovnem merilu, da bi lahko uspevale tako, kot sedaj uspevajo pod temi pogoji enotnega evropskega trga. Ne? Še veliko večji udarec bi to predstavljalo za manjše narode, ki bi se v pogojih popolnega protekcionizma izjemno težko preživeli. Ne? Torej, če že neki smatrajo, da kulturne civilizacijske razlog ni tisti, zakaj bi morali biti v Evropski uniji, bi lahko bil vse ta razvojni, investicijski. Ne? Slovenija je zdaj v tej finančni perspektivi razdeljena v dve regiji, ne, vzhodno, ki smo jo potegnili skoraj do morja, ne, do Primorske, in pa zahodno, ki je predvsem bolj razvita. V sedanji finančni perspektivi bo namenjeno vzhodni razvojni regiji približno 40-45 več denarja kot zahodni regiji, ne? Kar je v redu. Jaz sem tudi vesel, da večina podjetij, malih in srednjih podjetij in tudi občin vlaga v materialno infrastrukturo. Praktično težko najde slovensko občino, kjer ne bi pisalo, da je bilo nekaj zgrajeno z evropskimi sredstvi. In mislim, da bomo z dobrim črpanjem, ne, in z dobro tudi dejanskim investiranjem močno izboljšali neko infrastrukturo. Samo včasih smo pri tem bolj uspešni, včasih smo manj uspešni. Ne. 10 let nazaj, ko je bila neka druga vlada, smo v 4 letih uspeli dvigniti, recimo, bruto neto plače za četrtino, pokojnine za četrtino, imeli smo 7% letno gospodarsko rast, kar se je pomenilo ogromno, da se je širilo slovensko gospodarstvo, da smo zmanjšali brezposelnost na pod 60 tisoč, da smo postali v glavnem brez službe strukturno nezaposleni, da smo potrebovali novo delovno silo, ki smo jo uvažali takrat v Slovenijo preko sezonskih kvot in podobno. Celo, lahko bi reči, življenjska klima je bila dobra. Takrat smo za 1/3 ali pa 30% povečali celo nataliteto. Število novorojencev leta 2004 je znašalo tam 17 tisoč, 2008 pa 24 tisoč. Tudi to je en podatek, če je družba vitalna, če gospodarstvo dobro deluje, če se skrbna politika za družino, mlade in podobno. No, kasneje je marsikaj šlo narobe. Napačno smo se spopadli z gospodarsko krizo, močno smo se zadolžili, več kot 20 milijard in seveda tudi ta dodatne milijarde, ki smo dobili iz Evrope, niso bile dovolj, da bi Slovenija lahko eksistirala kot samozadostna, kar je eno osnovnih ciljev. Naš cilj kot narod mora biti, da smo samozadostni, da koliko porabimo, toliko tudi zaslužimo. In to velja za vse nivoje, tako za lokalno raven, tudi za Maribor, kako tudi za slovensko državo in seveda tudi za Evropsko unijo. Naj s temi izhodišči in nekaj mnenji končam. Jaz sem prepričan, da vas bomo, današnji gosti, na mojem evropskem večeru zadovoljili. Boste imeli še na koncu možnost kaj komentirati in poprosim res, da ne bi motili govorcev. Na koncu boste imeli možnost, da kaj vprašate ali pa pokomentirate. Hvala.